Lepo pozdravljeni. V zdravstvenem sistemu bomo dali pozornost in povečali kakovost, učinkovitost in dostopnost. Kakovost na način, da bodo tudi zdravstvene organizacije primerljive z tistimi procesi dela, z učinkovitimi procesi dela, ki vladajo v samem gospodarstvu. Da bo v zdravstvo plačilo sledilo predvsem kakovosti in opravljenim storitvam, ne pa samo prostim kapacitetam. Da bo pri 30 tisoč zaposlenih zelo pomemben sistem odgovornosti, posamezne odgovornosti, predvsem pa odgovornosti vodij in menedžmenta, ki bodo imeli poleg vseh ostalih nalog izjemno pomembno nalogo, da je treba ljudi za dobro delo tudi motivirati. Da pa je dostopnost še vedno naš velik problem, predvsem na podeželju, to podporo pa bomo dvigovali z celovitim programom razvoja podeželja. Odprli bomo in odpiramo srca in razum za ljudi in paciente. Hvala.